kome čakamo, da se bo začela ta nora sezona v Formuli 1. Toliko mesecev je že minilo, da je treba pogledati stare zapiske in preveriti, če smo kaj pozabili. In ekipe, tudi ekipe morajo preveriti marsikaj, ali sistemi še delujejo in tako je tudi z našo opremo. Treba je preveriti, ali deluje in tudi, ali znamo tudi mi rabiti vso to zakomplicirano tehnologijo. In marsikdaj smo presenečeni. In tudi pri ekipah ne pustijo nič nepreverjenega. Preizkušajo vse dvakrat, trikrat, štirikrat, stokrat, dokler ni vse v redu. In na koncu je treba poskrbeti tudi, da zgledamo malo boljše kot vsak dan. In seveda taki so tudi v ekipah. Ne verjamete? Poglejmo. Tudi v ekipah Formule 1 dajo kar dosti na videz. In mi na koncu smo seveda pripravljeni kot nikoli.